Sledeči program je financiran strani prijateljev in sodelavcev misionarske skupine Joyce Meyer. Potem, ko sem bila že 33 let precej zavzeta študentka Božje besede in sem jo tudi poučevala, v tistih letih sem prišla do zaključka. In to mislim z vso iskrenostjo, zato me dobro poslušajte. Če ste kdajkoli verjeli, kar sem izrekla, želim, da sedaj verjamete to, kar vam bom rekla. Svet se zelo zanima za darove, tudi mi se zelo zanimamo za darove, vendar se Bog bolj zanima za sadove. Darove prejmemo in zanje se ni treba veliko truditi. Sadovi pa se razvijajo. Sadovi prihajajo kot seme, ko v duhu sprejmemo Kristusa za odrešenika. Ko prejmete Kristusa, prejmete Svetega Duha. Ko prejmete Svetega Duha, prejmete tudi njegove sadove. Pismo Galačanom 5. poglavje nas poduči, da nam Sveti Duh prinaša sadove ljubezni, veselja, miru, potrpežljivosti, dobrotljivosti, ljubeznivosti, prijaznosti, zvestobe, miline in samoobvladovanja. Koliko izmed vas verjame, da so ti sadovi v vas? Torej ni potrebno, da molimo za nekaj, kar že imamo. Moramo pa tako delovati, da si od Boga izprosimo pomoč, da nas nauči, kako jih uporabljati in z njimi ravnati ter z njimi živeti. Ko želimo uporabiti darove in sadove Svetega Duha, smo v nelagodnosti, pod pritiskom. Koliko izmed vas pogosto čuti nelagodnost v vsakdanjem življenju? Danes vam želim govoriti o ljubezni, kajte verjamem, da vam lahko po Svetem pismu dokažem, da je ljubezen najpomembnejša stvar, ki se jo lahko naučimo, da lahko v njej delujemo. Ni pomembno, da sem znana kot dobra govornica, ali da ste vi znani kot dober pevec, ali da je nekdo drug znan kot najuspešnejši podjetnik na svetu. Kar šteje je to, da ljubite ljudi, in da vsakič, ko ste v njihovi bližini, oni čutijo, da ste jim nekaj dodali v življenju, ker ste vi bili tam. Kaj je ljubezen? Veste, da jo lahko opredelimo na zelo različne načine, vendar je v bistvu to, kako ravnamo z ljudmi. Bog je ljubezen in on z nami zares lepo ravna. Naša ljubezen se kaže v tem, kako mi ravnamo z ljudmi, kako ti ravnaš z ljudmi. Kako ravnate z ljudmi, ki se ne obnašajo tako, kakor bi vi morda od njih pričakovali? Kako ravnate z ljudmi, ki so za vas pomembni? Kako ravnate z ljudmi, ki so za vas nepomembni? In nasprotju s tistimi, ki se vam zdijo pomembni. Mislim, da so vse to vprašanja, ki bi se jih morali vprašati. V prvem pismu Korinčanom 12. poglavje je govora o darovih Svetega Duha. Pavel je v prvem pismu Korinčanom 12:31 podučil tedanjo cerkev, da naj uporablja nadnaravne darove Svetega Duha. Rekel je, a vendar morate hrepeneti po večjih milostnih darovih. Poglejmo prvo pismo Korinčanom 12. poglavje. Vendar si zares želite in z vso nemo prizadevajte za največjo in najboljšo milost, namreč za najboljši in izbrani dar, in še odličnejšo pot vam pokažem, in to takšno, ki je veliko boljša in vzvišena, to je pot ljubezni. Naučite se, kaj je ljubezen. Kaj je ljubezen in kako hoditi v ljubezni? Če razvijamo ta sad Svetega Duha, je to najodličnejša izbira za naše življenje. Odlična oseba bo lahko veliko ljubila. Pavel nadaljuje to temo v prvem pismu Korinčanom 13. poglavje, 1. do 8. vrstica. Vzela si bom čas, da jih bom prebrala, ker se mi zdijo zelo pomembne. V razširjeni razlage Svetega pisma so nekoliko dolge razlage, vendar se jim bom kljub temu posvetila. Če bi govoril človeške in angelske jezike, ljubezni pa bi ne imel, namreč takšnega umovanja, namere in duhovne vdanosti, ki jo navdihuje Božjo ljubezen za nas in v nas. Potem sem postal brnet zvon in zveneče cimbale. In ko bi imel dar preroštva, da bi razlagal Božjo voljo in namene in bi poznal vse skrivnosti in vse spoznanje, in če bi imel vso vednost, ter bi imel vso vero, da bi gore prestavljal, v sebi pa ne bi imel Božje ljubezni, nisem nič in sem brez veljave. Nisem nič. In ko bi razdal vse svoje imetje, da bi nahranil lačne, in če bi žrtvoval svoje telo, da bi zgorel, da bi se tako dokopal do slave,
Vi veste, da lahko delamo dobra dela z napačnim namenom. Boga ne zanima samo to, kaj delamo, ampak zakaj to delamo. Če delamo nekaj samo, da bi poželi pozornost, potem ne dobimo zadoščenja od Boga. Če delamo nekaj, da bi nam ljudje ploskali ali bi nas hvalili, potem nimamo zadoščenja od Boga. Od Boga dobimo zadoščenje samo tedaj, ko delamo dobra dela iz čistih nagibov srca, da bi slavili Boga in pomagali drugim. Pavel pravi, tudi če bi se po njih dokopal do slave, a ne bi imel Božje ljubezni v sebi, ne pridobim ničesar. Dobro delo iz napačnega namena nima zadoščenja pri Bogu. Ljubezen je potrpežljiva, ravna dobrotljivo. Ljubezen ne zavida, niti se ne pregreva v ljubosumju. Ljubezen se ne ponaša, se ne napihuje in v sebi ni ošabna ali naduta, tako da bi zaničevala ter prezirala druge. Ljubezen ni izumetničena, ni domišljava ali napihnjena s ponosom. Ljubezen, ki je v nas, ni nespodobna. Lahko opazite, da je v razširjeni izdaji Svetega pisma dodana vrstica ljubezen, ki je v nas. Takoj vam bom pojasnila. Namreč Bog nam je dal svojo ljubezen, preden smo jo mi lahko posredovali drugim. Božja ljubezen v nas ne vztraja, da ima ona prav ali da je po njenem. Kajte ona ne išče sebe, ni razdražljiva, ni čemirna ali zamrljiva. Ne prešteva krivic, ki so jo prizadele in se ne ozira na krivično trpljenje. Ne misli hudega, ne glede na hudobna dejanja, ter se ne ozira na storjene krivice. Ne veseli se krivice ali nepoštenosti. Veseli pa se pravice in resnice. O moj Bog, kako pomembno je to, da se naučimo misliti najboljše o vsaki osebi, ne glede na okoliščine, ne pa da smo negativni ali sumničavi. Če bi vsak dan poročeni na glas prebrali prvo pismo Korinčanom, 13. poglavje, potem bi se v veliki miri izognili razvezi. Če bi vsak kristjan na glas prebral ta odlomek vsako jutro, preden gre na delo, bi bili presenečeni nad svetlobo, ki bi se razlila nad temnim svetom. Ljubezen vse oprosti in vse, kar bo še prišlo, je pripravljena verjeti najboljše o vsaki osebi, v vseh okoliščinah. Upanje v takšno ravnanje pa ne pojenja, ampak vztraja v njem ne glede na okoliščine in ne opeša. Ljubezen nikoli ne mine. Dajmo Bogu čast. Ne vem, čemu posvečate čas, vendar zase vem, da sem bila dolga leta kristjanka, preden sem se posvetila nekaj časa ljubezni in jo začela premišljevati. Študirala sem svetopismo o uspehu, blaginji, o veri, o moči, premišljevala sem o darovih Svetega Duha, o duhovnih bojih, vse mogoče stvari sem premišljevala. Veste kaj? Nisem delovala iz krščanskih nagibov. Bodite pošteni. Koliko let že hodite v cerkev in v kakšnih okoliščinah je vaše življenje? Ali ste si pridobili zmago? Ali ste upravičeni? Imate mir in veselje? Koliko časa preživite v obsodbi? Ali ste rodovitni? Ste zadovoljni? Ali se veselite življenja? Ali preženete hudiča? Ali pa se še vedno počutite, da nekaj še ni čisto prav, da nekaj manjka in ste preutrujeni, da bi se vedno znova in znova bojevali? Čutite se, kaj ste storili? Vse ste storili, kar so vam rekli, pa še vedno za vas ne deluje prav. Sedaj vidim, da se nekateri... Ali ste še danes z mano, ali veste, o čem govorim? Dobro, tisto, kar sem pogrešala, je, da nisem nič vedela o ljubezni. Mislim, da mnogi to pogrešajo. Potem, ko sem končno pristopila k Bogu in ga vprašala, kaj je moj problem, namesto da sem popraševala vse druge naokrog, mi je odgovoril: sebična si. In neprestano misliš le nase. Začela sem premišljevati in študirati ljubezen, ker sem spoznala, da je več kakor pa beseda, ki jo izgovarjamo v cerkvi. Radi imamo vse od sladoleda do kužkov. Ne vemo pa, kaj to zares pomeni. Zato je Jezus 3-krat vprašal Petra: Peter, ali me ljubiš? Veš, Gospod, da te imam rad. Peter, ali me imaš rad? Da, Gospod, ti veš, da te imam rad. Peter, ali me ljubiš? In v Janezovem evangeliju 21. poglavje piše, da se je Peter užalostil, ko mu je Jezus 3. postavil isto vprašanje. Mogoče bi se morala za trenutek ustaviti in vprašati vas: ali ljubite Boga? Ali imate radi Boga?
Ali zares ljubite Boga? Mislim, da je Peter vsakič podobno odgovoril. Vsakič, ko ga je Jezus vprašal, če ga ljubi, je Peter odgovoril pritrdilno. Jezus mu je dal navodila, rekel mu je: pasi moje jagnjeta, pasi moje ovce. Če hočem to postaviti v preprosti jezik, za vas bom vprašala: Cerkev, ali me ljubiš? Da, Gospod, ti veš, da te ljubimo. Potem bo on nadaljeval: pomagaj komu? Kristjan, ali me imaš rad? Da, Gospod. Potem pa nekomu pomagaj. Kristjan, ali me ljubiš? Da, Gospod. Zakaj me tretjič sprašuješ isto vprašanje? No, kaj pa storiš, da pomagaš drugim? Koliko časa porabite za to, da dobite, kar vi želite, v primerjavi s časom, ki ga posvetite drugim? To pa je nekoliko boleče, a ne? Veste, da smo sebičnost podedovali. Če tega ne verjamete, pogledajte dojenčka, če ne dobi svoje flaške ali igračke, ali pa ga ne previjemo takoj, ko to želi. To sploh ne traja dolgo, vendar so pod stresom takoj, ko ne dobijo tega, kar hočejo. Po mesu podedujemo sebičnost, vendar je Bog dober in sem hvaležna, da se je očlovečil in se naselil v naši notranjosti, ko ga sprejemamo kot odrešenika. To je tudi naše upanje, da premagamo sebičnost, usmerjenost vase, bedo in življenjsko revščino. Jezus je rekel: če mi sledite, pozabite nase, ne gledajte več na sebe in svoje interese. No dobro, Joyce, če ne bom skrbela več zase, kdo pa bo potem skrbel zame? Seveda, pa poglejmo. Bog? Bog, nikoli nisem na to pomislila. Veste kaj? Predstavljala sem si, da lahko Bog za vas stori več v eni sami sekundi, kot lahko vi storite zase v celem življenju. Ali se lahko kdo s tem strinja? Na drugi strani pa učim ljudi, da naj skrbijo sami zase. Ne govorim o tem, da bi prezirali svoje tehtne potrebe in da ne bi skrbeli sami zase, tako da bi toliko časa porabili za druge in bi zanemarili svoje potrebe. To ni o tem, o čem vam želim govoriti. Veste, če smo vsaj na pol pošteni, lahko precej hitro odgovorimo na vprašanje, ali sem sebičen in osredotočen nase. Veste, danes bo prav zabavno. Poglejmo, kako se odzovem, ko ni po moje. Razvijamo to, na kar se osredotočimo. Če se boste osredotočili nase, potem boste začeli razvijati sebe. Če se osredotočite na ljubezen, potem boste začeli razvijati ljubezen. Ne boste mogli veliko ljubiti, če ljubezni ne študirate. Sprašujem vas, koliko časa ste porabili kot kristjani, da ste študirali o ljubezni, da ste razčlenili, kaj Sveto pismo pravi o ljubezni. Poskušajte se osredotočiti na ljubezen in ljubite ljudi namenoma. Najdite, kaj to pomeni, in najdete vsako možnost ter molite, da boste vi oseba, ki hodi v ljubezni. Jaz nisem porabila nič časa za to. Ko je Bog prišel naokrog in mi pokazal moje težave, da sem dobra za govoriti, ne pa tako dobra v dejanjih, potem sem začela to nekaj let intenzivno študirati. Mnogo let. Če hočete vedeti resnico, še vedno o tem premišljujem več kot o katerikoli drugi stvari. Ugotovila sem, da se mi lahko zelo hitro izmuzne, če se ne postavim to za osrednjo vodilo svojega življenja. Ne bom živela svojega življenja kot slaba kristjanka. Ne bom sebična in vase zagledana. Če mi bo Bog pomagal, se bom naučila, kako hoditi v ljubezni 7 dni na teden in 24 ur na dan. Storila bom vse, kar zmorem, da bom o tem učila druge ljudi. Čeprav to ni nekaj, o čemer bi bili v začetku navdušeni, jih bom še vedno učila. Še kar naprej in naprej. Če se nočete naučiti, kako hoditi v ljubezni, potem je boljše, da takoj nehate poslušati, kajti jaz vas bom to še vedno učila.
Govorim vam namreč, da je odgovor na vse vaše težave v tem, da svoj odvrnete od sebe in vprašate Boga, na kakšen način bi vas lahko uporabil, da bi izboljšali življenje svojih bližnjih. To je odgovor na vse vaše probleme. Ljubezen izpolni potrebe. Ljubezen izpopolni ljudi, ko verjamejo v najboljše. Ljubezen je potrpešljiva, dobrotljiva, krotka in ponižna. Ljubezen ne žali, ni razdražljiva, ljubezen odpušča. Kaj je to? To je Bog. Ljubezen je način, kako Bog ravna z nami. Dokler ne ravnamo z ljudmi, kakor Bog ravna z nami, potem še ne vemo dovolj o ljubezni. Bolje, da to ponovim. Dokler mi ne ravnamo z ljudmi na takšen način, kot Bog ravna z nami. V tej stavbi bom našla nekoga, ki me bo poslušal. Dokler mi ne ravnamo z ljudmi na takšen način, kot Bog ravna z nami, potem še moramo vedno rasti. Koliko izmed vas misli, da je to področje, kjer bi še vedno morali zrasti? Koliko izmed vas misli, da vas je Bog pripeljal danes na pravo srečanje? Prav. Vtisnite si v spomin, da boste razvijali to, na kar se osredotočate. Potem, ko sem že 33 let bila precej resna študentka Božje besede in sem jo tudi poučevala, v tistem času sem prišla do zaključka. To mislim z vso iskrenostjo, zato me prosim poslušajte. Če ste kdajkoli verjeli, kar sem izrekla, želim, da mi sedaj verjamete, kar bom povedala. Prišla sem do zaključka, da če se osredotočim na ljubezen, se bo vse drugo v mojem življenju uredilo. V Janezovem evangeliju pravi Jezus: Novo zapoved vam dam. Navajeni so bili 10 božjih zapovedi, ki so se v stari zavezi spremenile v 2000 predpisov, da bi lahko ugajali Bogu. Jezus pa pride z novo zavezo in novo zapovedjo, z novim svežim načinom življenja. Rekel je: Novo zapoved vam dam, da se ljubite med seboj, kakor sem vas jaz ljubil. Tako se tudi vi ljubite med seboj. Še vedno si moram prizadevati za rast, dokler ne ljubim bližnjega, kakor me ljubi Bog. Tako se tudi vi ljubite med seboj. Potem bodo vsi spoznali, da ste moji učenci, če boste imeli ljubezen med seboj. Če boste izkazovali ljubezen eden drugemu. Mislim, da se bomo sedaj resno pogovarjali. Zakaj cerkev nima večjega vpliva v svetu? Ker mi ne delamo tega, kar pravi Sveto pismo. Mi ne znamo niti ravnati prav sami s sabo. Kaj šele, da bi šli ven v svet in bi ljubili izgubljene, nesramne, podle in osovražene ljudi. Amen. Rekel je: Vaš odgovor je v pričevanju. Vaš odgovor je v tem, da vodite izgubljene v novo življenje s Kristusom. Pojdite ven v svet, v svojo okolico in ljubite ljudi. Pojdite ven in pozabite na to, da boste vsakemu pravili in pridigali. Pridigajte samo, ko je to potrebno. Samo tedaj, ko je potrebno, uporabite besede. Večino časa pa dopustite, naj pričuje vaše življenje. Dajte no, seveda. Vsem pridigajte, vendar samo tedaj, ko morate, uporabite besede. Preostali čas naj vaše življenje pričuje, tako da boste živ opomin za vse ljudi. Vi lahko hodite v službo s 3 pobožnimi nalepkami na avtomobilu, hupate zaradi ljubezni do Jezusa. Lahko se vsak dan držite zase, sedite v kotu ter poslušate nagovore po kasetah, pri tem pa se obnašate, kot da ste boljši od kogarkoli drugega. Boljša stvar pa je v tem, da ste vi vzor in mogoče osebi, ki je najslabše ravnala z vami, vi ponudite pomoč, če se ji pokvari avtomobil. Približate se ji in ji ponudite svoj prevoz na delovno mesto. Rekli boste:
Zakaj bi pa jaz morala to storiti, ko pa je z mano tako grdo ravnala? No, ker ste vi predstavniki Boga, tako bi tudi on ravnal. On dopusti, da sonce sveti na pravične in krivične. Res je, če se začnemo tako obnašati, je nekoliko težko za naše občutke. Ponos moramo požreti. Odpraviti moramo maščevanje. Tisti trenutek, ko izrečete oni osebi, da boste srečni, če jo lahko poberete, se bo spomnila, kako grdo je z vami ravnala. Prav tisti trenutek jih zmedete, ker ne morejo razumeti. Če imate na avtomobilu nalepko, potem jim bo lahko to kaj pomenilo in se jim bo zasvitalo. Brez tega pa takšno ravnanje niti nima nobenega smisla zanje. Spominjam se, da sem tedensko poučevala Sveto pismo v St. Louisu in to je bilo veliko prej, preden sem začela na televiziji, ter sem začela potovati okrog, kot to počnem sedaj. Na naša tedenska srečanja sta prihajala slepa zakonca. Vsak teden. Prihajala sta z javnim prevozom. Nekaj se je zgodilo s prevoznikom avtobusa, tako da nista mogla več hoditi na tedenska svetopisemska srečanja z avtobusom. Spraševala sta, če lahko dobim nekoga, ki bi jih lahko pripeljal in odpeljal po srečanju. In veste, da sta morala prenehati prihajati, ker naenkrat nihče ni šel v njuni smeri. Kako je to žalostno? Gotovo je, da vsi niso takšni. Mnogo čudovitih ljudi je, ki delajo veliko za druge ljudi, vendar nas ni dovolj. Ni nas dovolj. Naučiti se moramo, kaj je pravzaprav ljubezen in da je nekaj več, kot pa samo pesem, ki jo prepevamo, ali pa razgovor, ki ga imamo. Pismo Rimljanom 5:5 pravi: upanje pa ne osramoti, ker je Božja ljubezen razlita v naša srca po Svetem Duhu, ki nam je bil dan. Vi imate Božjo ljubezen v sebi, prav v vašem duhu so vsejni sadovi duha, vi ste polni njih. Ne vem natančno, kar imate v mislih, česa ste polni, vendar ta sad je res v vas. Nekateri ljudje vam bodo rekli, česa ste polni, vendar jaz vam danes pravim, česa ste polni. Ljubezni, veselja, miru, potrpežljivosti, prijaznosti, dobrotljivosti, zvestobe, miline in samoobvladovanja. Nikar ne recite, da se ne morete obvladati. Če se ne boste samo obvladali, potem povejte po resnici, da se nočete kontrolirati. Seveda bi si raje mislili, da si ne moremo pomagati. Ne, kajti Bog nas je opremil za zmago. Opremil nas je tako, da gremo ven v svet. Mogoče se težko samo kontrolirate, ker tega ne uporabljate. Vendar vsakič, ko to uporabite, je bolje. Mogoče ste šibki, da bi pokazali ljudem, ker se ne osredotočite na ljubezen ali pa je ne uporabljate, ampak v sebi nosite seme veličine. To je v vas, rekla sem veličino, kajti to napravi vzvišeno osebo zares pomembno. Ni pomembno to, kaj delamo v svetu, ampak kako ravnamo z ljudmi. Koliko izmed vas se strinja, da je najodličnejše to, kako ravnamo z drugimi ljudmi? V sebi imate ta sad, vendar je globoko v vašem duhu. Resnica pa je ta, da imamo v duši veliko stvari. In se včasih Božja ljubezen ne more nalepiti na nas. Zato moramo najprej prejeti Božjo ljubezen in dopustiti, da nas ona ozdravi. Da nas Božja ljubezen ozdravi. Ozdravi našo dušo. Starši so z mano slabo ravnali in oče me je spolno zlorabljal. Mama ni vedela, kaj storiti, zato ni storila prav nič. Poročila sem prvega moškega, ki je prišel naokrog. Neprestano je tekal za drugimi dekleti in končal v zaporu. Ko sem pri 23 letih srečala Davida, se ne morem spomniti, če sem sploh kdaj v življenju bila srečna. Vse, kar sem poznala, je bil strah. In le, da moram preživeti. Dobro. Poročila sem se in David je bil prijazen moški, ki je ljubil. Jaz pa nisem nikogar ljubila. Ne, da tega ne bi hotela. Vsako nedeljo sem hodila v cerkev, slišala sem sporočilo. Vendar nisem vedela, kako. Vse je spolzelo skozi mojo bolno dušo. V duši sem bila otrdela, trda sem bila. Moje usta so neprestano govorila. Neprestano sem bila jezna. Vse, kar sem vedela, je bilo, kako kontrolirati ljudi s strogostjo, kajti takšen zgled sem prejela od svojega očeta.
Bila sem zmožna, da sem se naučila vsak princip. Lahko sem se naučila 20 različnih načinov duhovnega bojevanja, 12 načinov, kako priti do blaginje, 16 načinov zdravljenja in 18 načinov do zmage. Ampak nobeden izmed teh mi ni napravil nič dobrega, dokler se nisem naučila, kako prejemati Božjo ljubezen. Samo Božja ljubezen ozdravlja vašo bolno dušo. Prisluhnite mi, preden lahko zares ljubite druge ljudi. Morate dopustiti, da vas Bog ozdravi s svojo ljubeznjo. Poslušajte me, morate se naučiti, kako ljubiti sebe. Predvajana oddaja je bila plačana strani prijateljev in sodelavcev misionarske skupine Joyce Meyer.